Razvojno-informacijski center Slovenska Bistrica je v sredo pripravil novinarsko konferenco, na kateri so predstavili večje prireditve in dogodke, ki bodo v prihodnjih tednih potekali v Slovenski Bistrici. Magistra Brigita Kruder, direktorica Ljudske univerze Slovenska Bistrica, je uvodoma povedala nekaj več o tednih vseživljenjskega učenja, v okviru katerih bodo znova izvedli tudi parado učenja. 45 podizvajalcev, vsak pripravi najmanj eno prireditev, torej vse tista številka dokrat dva pa je večina prireditev, ki jih izvede torej Ljudska univerza kot koordinator oziroma kot soizvajalec. Nekaj stalnic, med drugim tudi novi ambasadori učenja. Ne boste mi zamerili, ker jih letos še ne bom izdala. Letos je strategija, da jih prvič omenimo in predstavimo prav na paradi učenja, ki bo 24. maja v Malem parku za knjižnico. Namreč tudi letos smo bili izbrani na razpisu Ministrstva za vzgojo in izobraževanje za sofinanciranje teh dveh prireditev, tako da bo organizacija nekoliko lažja. Torej vse tam od 15. maja pa do 18. junija številne prireditve in mogoče kaj je letos posebnost? To, da jih najdete v koledarju na Andragoškem centru Slovenije, ker zelo enostavno lahko pišete ali občino, ali izvajalca, ali lokacijo, kraj, torej kjerkoli, ali uro, ali datum, in se odpre pravzaprav baza vseh podatkov po celotni Sloveniji pri vseh izvajalcih, ki jih je okoli 10.000 skupaj, torej prireditev na izvajalcev, je že stalnica. Posebnost je pa letošnje parade učenja ta, da je tudi Evropsko leto spretnosti in posebej želimo podariti različne spretnosti, vse tiste, ki so pomembne za kakovostno življenje posameznika v sodobni družbi in tako je tudi zastavljena letošnja parada učenja. Posebej bomo vzpostavili tiste spretnosti, na katere morda ne pomislimo na prvo žogo. Ne? Torej ne samo poklicne spretnosti, kaj moram znati, da lahko upravljam svoje delo, pač pa predvsem tiste, ki jih potrebujemo, da zadovoljno pa polnomočeno živimo v sodobni družbi. Medijska pismenost, finančna pismenost, socialna pismenost, kako skrbimo za ohranjanje svojega duševnega zdravja, ne? Kako dobro funkcioniramo v družbi skupaj z drugimi ljudmi. Vse to je nujno pomembno, ne samo to, da imamo službo pa hodimo tja. Čeprav, tudi službo bomo povabili. Tujka pravi job shadowing, mi smo rekli senčenje na delovnem mestu, lahko pa rečemo tudi pridi z mano službo pa ti pokažem, kaj delaš. Povabili smo vse podizvajalce, da poskušajo povabiti oziroma ponuditi senčenje na delovnem mestu, no tudi nekateri med vami se odzvali, da bomo lahko prikazali, kako izgleda poklic novinarja, kako izgleda poklic direktorja, tajnice, oblikovalca kovin, kako izgleda poklic negovalca, fizioterapeuta, frizerja. To so odzivi, ki jih ta trenutek imamo. In prav na paradi učenja bomo najbolj intenzivno, poleg seveda tudi spletnega načina, zbirali prijave na senčenje na delovnem mestu. Namreč vsak, ki bo želel se preizkusiti, se bo moral prijaviti. In prijave bomo zbirali do konca maja, senčenje pa bo potekalo v prvih 14 dneh v mesecu juniju. Pričakujemo tudi, da bodo kandidati podali povratne informacije o tem, kaj so zvedeli, kaj so se naučili. In moram reči, da je precejšen interes gospodarstva zato, ker vsi vemo, ne, da ta trenutek primankuje delovne sile, primankuje delavcev, vsi bi radi zaposlovali, pa nimajo koga. Recimo iz doma Polčane so nam rekli, da bi ta trenutek lahko zaposlili 30 negovalnih delavcev, če bi jih imeli iz različnih strok. Ne? Tako da to so številke, ki so pravzaprav impresivne. Seveda sodelujemo tudi na področju kulturnih dejavnosti, ki prav tako obeležujejo v teh dneh svoje dneve, pa bralna kultura, skratka povezani smo z knjižnico in z vsemi tistimi, ki nekako spadajo zraven. Morda ni skrivnost več ugotoviti, katera je letos vodilna barva tedna vseživljenjskega učenja, seveda to je rdeča, ki se nam je najprej zdela tako malce histerična, zdaj pa smo ugotovili, da je prav fina, ker se vidijo plakati po mestu, takoj smo opazni in nič ni slabega s tole rdečo. In verjamem, da bodo tako rdeče zasijale tudi zgodbe hiš in njihovih ljudi. Lani je bila namreč najuspešnejša akcija tedna vseživljenjskega učenja, prav Bistriška ulica z najlepšim imenom in seveda vse tiste zgodbe, ki smo jih napletli in tudi tu vas je nekaj, ki ste sodelovali, ne, s Tomažem smo poslela zanimiv prispevek in mnogi so rekli, no zdaj končno vem, zakaj se imenuje ulica na Ajdo Hrib oziroma Ajdo Kugl, kot smo rekli, tisti, ki smo malo dlje že na svetu. In letos torej zbiramo zanimive zgodbe o hišah in njihovih ljudeh, kdo je živel, kako so jih prenavljali, ali morda kakšni bistriški hiši straši.
Pomagali smo si tudi s QR kodami na hišah, naši upokojenci v natečaju za uporabo mobilnih telefonov. Ne, mogoče ste videli večjo skupino starejših ljudi, ki takole s telefoni po mestu hodi pa skenira QR kode na hišah. To so bili udeleženci tečaja, ki so z zanimanjem in začudenjem ugotavljali, kaj vse zanimivega se lahko naučimo o hišah. In jaz sem prepričana, da nas čaka veliko novih, zanimivih, zabavnih zgodb in tudi vas vabim k sodelovanju. V prihodnjih tednih bo pestro tudi na športnem področju. Direktor Javnega zavoda za šport Slovenska Bistrica Boštjan Fridrih je med drugim napovedal 23. mednarodni atletski miting, ki bo letos prvič sodil pod okrilje Svetovne atletske zveze. Edino to vrstno tekmovanje v Sloveniji bo v soboto 27. maja v športnem parku v Slovenski Bistrici. Ignac Pančič je v imenu Zavoda za kulturo Slovenska Bistrica predstavil koncerte, ki jih bodo do konca poletja organizirali v Bistriškem gradu. Med drugim bodo 28. junija gostili koncert Big Benda Slovenska Bistrica z gostom Urošem Peričem. Anja Zamuda iz Centra domačih in umetnostnih obrti Slovenska Bistrica je povedala, da jih kmalo čakajo trije pomembnejši dogodki. Poleti bodo znova gostili tudi enega izmed rokodelskih taborov, ki bodo potekali v 9 krajih po Sloveniji. Tudi v Ricu Slovenska Bistrica je v teh dneh živahno. Aktualno dogajanje je predstavil direktor Tomaž Repnik. Kaj želim sporočiti je, da bo tudi letos potekala Bistriška kuhna, festival svetovnih okusov, festival ulične kulinarike. Nedelja 2. julija, enaka lokacija kot lani, se pravi območje Korzeja, parkirišče nasproti gradu. Več o samem dogodku bomo še sporočali seveda v mesecu juniju, zaenkrat pa absolutno opomnik, kar se tiče glede samega datuma, da ne zamudite. In druga zadeva, bolj, da rečem, operativne narave, kot je znano, je bila pred nekaj meseci ustanovljena nova lokalna akcijska skupina med Pohorjem in Bočem. Trenutno potekajo aktivne zadolžitve v zvezi z pripravo strategije za novo programsko obdobje. Na tem mestu bi samo pozval, da so na spletni strani lokalne akcijske skupine Las med Pohorjem in Bočem oziroma na spletni strani Razvojno-informacijskega centra objavljeni obrazci oziroma je objavljen obrazec, na podlagi katerega pozivamo javnost, da predloži svoje projektne predloge. Tu samo, da poudarim, ne gre toliko za to, da bi projekti že bili podrobno razdelani s vso finančno konstrukcijo in podobnimi tehnikaljami. Predvsem gre za to, da ugotovimo, katera so tista področja, z katerih lahko pričakujemo, da bo v obdobju do leta 2027 lokalna javnost pripravljala projekte oziroma jih v okviru lokalne akcijske skupine tudi prijavljala. Tako da se vidimo ne šele 2. julija, ampak tudi že prej, Ana, ne? Kar se pa tiče teh omenjenih idejnih predlogov oziroma projektnih predlogov, pa nekako do 1. tedna junija računamo, da bi s njihovim sprejemanjem tudi zaključili. Toliko zelo na kratko z moje strani, kot ste pa verjetno zdaj opazili, smo v enem takem obdobju, da smo precej kar se zadržujemo precej v pisarnah, je vendarle živahno dogajanje na Ricu, ampak zdaj pa je res precej administrativnega in drugega dela, ki se v glavnem po pisarnah izvaja, tako da najprej vemo pisarniško delo, potem pa bo tudi na terenu veselo in pestro. Ob koncu je Jana Jeglič, ki je vodila novinarsko konferenco, napovedala še nekaj ostalih prireditev, ki bodo v prihodnjih tednih zaznamovale dogajanje v občini Slovenska Bistrica.